Dobar dan vsem. Poglejmo zdaj to. Če je dan en sistem dveh enačb z dvema neznankama, kako lahko hitro razumemo, če ta sistem ima eno samo rešitev, ali pa nima rešitev, ali pa ima neskončno rešitev. Torej, ko imamo sistem dveh enačb z dvema neznankama, vsaka od dveh enačb predstavlja eno premico v koordinatnem sistemu. In obstajajo tri možni slučaji, zato naredim tri risbe. Torej, ena možnost je ta, da imamo sistem, vsaka od dveh enačb sistema predstavlja eno premico, kot sem rekel, in se lahko zgodi, da ti dve premici se sečeta. V tem primeru to sečišče ima dve koordinati x in y, in tisti dve koordinati sta rešitvi za x in za y od sistema. Imamo eno samo rešitev xy od sistema. Potem obstaja možnost, da tisti dve enačbi, ki sestavljata sistem, predstavljata dve vzporedni premici. Vzporedni premici se ne sečeta in torej tukaj nimamo rešitev. Sistem nima rešitve. Se lahko tudi zgodi, da tisti dve enačbi od sistema predstavljata dve premici, ki se prekrivata, ki sovpadata. Lahko rečemo, da se povsod sečeta in torej, da sistem ima neskončno rešitev. Vse točke od te premice, vsaka točka na tej premici ima dve koordinati x in y, tisti dve koordinati sta rešitev sistema. Tako za vse točke. Torej, zdaj, kako hitro to prepoznati iz sistema, v katerem od teh slučajev smo, zdaj vidimo to z primeri. Torej, 2x plus y, torej 2x plus y minus 5 je enako nič. In druga enačba sistema, 6x plus 3y plus 4 je enako nič. Torej, zdaj opazimo to. 2, 6, 1, 3. Če mi pomnožimo prvo enačbo s 3, poglejmo, kaj se zgodi. Torej, 2 krat 3, 6x plus 3y minus 15 je enako nič. Prepišem ta drugo enačbo, 6x plus 3y plus 4 je enako nič. Opazim to, tukaj imam 6x, 6x, 3y, 3y. In to zakaj se zgodi? Ker koeficienta od x-ov in koeficienta od y sta bila v istem razmerju. Ker sta v istem razmerju, pomnožimo, dobimo, da tukaj imamo isti koeficient. In torej zdaj, kaj lahko naredimo? Ti dve enačbi odštejemo, 6x minus 6x je enako nič, 3y minus 3y je enako nič, minus 15 minus 4 je minus 19 in tukaj naredimo nič minus, nič je nič, dobimo minus 19 je enako nič, kar vemo, da ni res. In ker ni res, pomeni, da ta sistem nima rešitev. Ker nima rešitev, pomeni, da ti dve enačbi predstavljata dve vzporedni premici. In imamo rešitve. Torej, ti dve enačbi imata koeficienta od x in y v istem razmerju in to pomeni, da predstavljata dve vzporedni premici. Naredimo majhen oklepaj, da boljše razumemo to. Ker, kaj pomeni dve premici vzporedni? Da imata isto strmino. In zdaj poglejmo, kako poiščemo strmino. Napišemo enačbi v eksplicitni obliki. Eksplicitiramo y, naredimo to iz prve enačbe. Torej, y je enako, 2x in minus 5 nesemo na drugo stran, torej minus 2x plus 5. Z druge enačbe 3y nesemo na drugo stran 6x, ki je minus 6x in 4, ki postane minus 4. Tukaj nam manjka še, da delimo s tretjo enačbo. Torej, y je enako minus 6 deljeno 3 je minus 2x
minus 4 tretjine. Opazimo, tukaj imamo y minus 2x plus nekaj, tukaj imamo y minus 2x plus nekaj. Če mi imamo enačbo v obliki y je kx plus n, k predstavlja strmino, imata isto strmino. To, ker so v istem razmerju koeficienti od x-ov in od y-ov. Prav, zdaj pogledamo še tisti slučaj, ko premici sovpadata. Torej, recimo, da imamo sistem 7x minus 2y plus 3 je enako nič, 14x minus 4y plus 6 je enako nič. Zdaj vidimo, tukaj 7, 14, minus 2, minus 4. Prvo enačbo pomnožimo z 2 in dobimo 14x minus 4y plus 6 je enako nič. In sedaj vidimo, da ko pomnožimo to enačbo z 2, dobimo enačbo, ki je ista kot druga enačba. Torej, ti dve enačbi predstavljata isto premico. Torej, premici se prekrivata. Imamo ta slučaj, ko je neskončno rešitev, ki so vse točke na tej premici. Torej, tukaj, z razliko od prejšnjega primera, torej, imamo tudi tukaj, da koeficienti od x-ov in y-ov so v istem razmerju. Ampak tudi prosti členi so še v istem razmerju. Tako. In ko se zgodi to, imamo ta ali pa ta slučaj, ko koeficienti od x in y so v istem razmerju. Torej, ta slučaj, ko imamo eno samo rešitev, dve premici se sečeta, ga imamo, ko koeficienti od x in y niso v istem razmerju, ker ne moramo napraviti tega, kar smo napravili s temi primeri, ki sem tu pokazal. Tako. Prosim, všečkajte in vpišite se. Hvala!